Živijo. Ja, danes smo spet eno sno, ko smo že itak nekaj omenjali, oziroma ste delali pridno, moram reči, ste zelo, zelo pridni, ne? Ste delali pri geografiji, no pri etiki je v bistvu podobna vsebina, in sicer Evropska unija, tako da nekaj strašno dosti, dosti novega ne bo. Najprej malo zgodovine, ja. Po drugi svetovni vojni je postalo jasno, da ne bodo mogli narediti podobno kot po prvi, ja, ko so kaznovali Nemčijo in jih v bistvu naložili en kup plačevanja odškodnine in kazni in to je potem vodilo v drugo svetovno vojno. In so pogruntali, da je treba reševati problem je tak, da se povezujemo. Ne? No, in 9. maja 1950, datum je pomemben, ne? Je francoski zunanji minister Robert Schuman predstavil idejo o sodelovanju med državami pri proizvodnji premoga in jekla. Ne? In leta 51 so Belgija, Francija, Italija, Luksemburg in Nemčija, pozabil sem na Nizozemsko, torej Benelux, ne? Francija, Italija pa Nemčija, so podpisali pogodbo o gospodarskem sodelovanju. Ne? In leta 57 se to razširi na celotno gospodarstvo in nastane Evropska gospodarska skupnost. No, potem so seveda bila različna obdobja, ko so se države pridruževale. Ne? Pomemben datum je še leto 92, ko se uveljavi ime Evropska unija, kar uporabljamo še danes. In 1. januarja 1999 je uvedena skupna denarna valuta evro. 2004, ja, je leto največje širitve Evropske unije, no in takrat članice Evropske unije postane tudi Slovenija. Od leta 2007 imamo tudi v Sloveniji evro, ne? In leto, oziroma pa, pardon, leta 2019, pardon, 20, leta 2020 je Velika Britanija izstopila iz Evropske unije, tega pa v vaši knjigi še ni. No, tako zdaj Evropska unija dejansko obsega 27 držav članic in sicer, če gremo tak nekje od severa, pa po vzhodu proti osrednji pa zahodni Evropi, Švedska, Finska, Estonija, Latvija, Litva, Poljska, Češka, Slovaška, Madžarska, Romunija, Bolgarija, Grčija, Hrvaška, Slovenija, Avstrija, Italija, Danska, Nizozemska, Belgija, Luksemburg, Nemčija, Francija, Španija in Portugalska. Tako upam, da sem v bistvu vse. Ne? Zdaj, države, članice Evropske unije so si zelo, zelo različne. Ne? Tudi po narodni sestavi in jeziku, pa tudi po kulturi in običajih, tudi po gospodarski razvitosti. Ne? Vsi pa vsi prizadevajo do mirnega sobivanja, do sodelovanja, do medsebojne pomoči, do gospodarskega razvoja, tudi v zadnjem času, v zadnjem obdobju, to vse bolj skrbi za okolje. Ne? In v bistvu Evropsko unijo si prizadeva, da bi narodi živeli v miru in nekem varnem okolju, pa da bi živeli čim boljše. Ne? No, tudi Evropska unija ima svoje simbole, ne? Tako kot Slovenija, ne? Ima svojo zastavo, to je modra zastava, na kateri je 12 zvezdic in 12 naj bi predstavljala neko popolnost, celovitost. Evropska unija ima tudi svojo himno, Odo radosti, to je zadnji stavek Beethovenove 9. simfonije. Dan Evrope je, že prej omenjeni, 9. maj. Evropska unija ima tudi slogan, Združeni v raznolikosti
In Evropska unija ima svojo valuto, ki se ji reče, pardon, se ji reče evro. No, kako smo mi prišli v Evropsko unijo? Leta 2003 smo imeli referendum, ne, kjer smo izglasovali, da si želimo vstopiti v Evropsko unijo. Seveda postopek je bil že prej sprožen, pa je dolgo trajal. Ne. No in Slovenija je postala članica Evropske unije 1. maja 2004 in od takrat, poleg slovenskih, pri nas tudi uporabljamo evropske simbole. No in 1. januarja 2008 je Slovenija začela polletno predsedovanje svetu Evropske unije, mimo grede tudi letos, mislim, da julija, ja, prvega, bo to spet, ne, tako da. Leta 2007 pa smo začeli uporabljati pri nas tudi evro. Ok, treba je še povedati nekaj, ne. Vsi, ki smo državljani Slovenije, smo tudi državljani Evropske unije. In tudi dejansko veliko, veliko stvari se sofinancira s pomočjo sredstev Evropske unije. Ne. Od tam se pridobiva denar za različne projekte, naprimer za gradnjo šol, kanalizacij, pravilo cest določenih, ne, za izvajanje okoljskih projektov. Zdaj, v bistvu, to je za danes to. Jaz bi si želel, da rešite prvo vajo, ne, pardon, drugo vajo na strani 49 in peto vajo na strani 51. Morda boste pa kdaj tudi vi v taki službi, ko boste pomagali pri projekti, s katerimi se bodo črpali sredstva Evropske unije, da bomo polepšali recimo naš kraj ali pa kaj večjega v naši državi. To je to. Želim vam lep dan.